Pozdravljeni. Še obljubljeno zadnje brezplačno kratko predavanje Upa komunikacije ob sredah, tokrat na temo Zaljubite se končno sestanke, agilne seveda. In prepričana sem, da se vam je že kdaj zgodilo, da ste spremljali monolog sklicatelja sestanka ali naleteli na tišino, ko je le ta povprašal in kaj mislite vi. Na koncu morda niste vedeli in ste si rekli, kaj smo se sploh zmenili, ali pa ste bili povabljeni na sestanek in ste pogledali globoko v zrak visoko in si rekli, ah, ta sestanek spet. Nekaj razlogov za takšne naše odzive bi rada danes nanizala tudi vam v razmislek in vas uvodoma povabila, da se morda prijavite na seminar, kako učinkovito voditi sestanek v okviru naše e-kupa učilnice, kjer je ta tema zelo natančno tudi z zaključnim testom in potrdilom o udeležbi predstavljena v okviru 8 vsebinskih sklopov, spoudariti, kako se izogniti stran potem neučinkovitega sestanka, kaj so najpogostejše napake vodi, kako je treba obravnavati problematične posameznike, kako ohranjati smer v sami razpravi in pa zakaj se dejansko po sprejetju sklepov delo še nadaljuje. Redna cena tega seminarja je sicer 66 evrov, tokrat v času epidemije je polovična in znaša 33 evrov. V spremljajočem besedilu k temu predavanju imate navedene tudi kontakte, kjer se lahko naročite na ta online tečaj. Zakaj sploh sestankujemo in kaj je sestanek? Na kratko bi lahko rekla, brez nekih vnebovpijočih definicij, da gre za svojevrstno komunikacijsko zanko, kjer moramo kot sklicatelji vzpostaviti primeren stik, začne se že z vabilom na sestanek in seveda pričakujemo nek odziv od nekoga, razumevanje, akcijo, morda protipredloge in pravo vrednost sestanka vse le merimo po rezultatih, ki jih ta sestanek prinese. Poznamo jih seveda več vrst po vsebini, naprimer informativni, potem so problemski, ko je sestanek ad hoc na hitro sklican, zato da se prediskutira neka težava, krizni in pa operativni, ko se pač dogovarjamo sprotek, kako bomo neko zadevo, neko nalogo, projekt izpeljali. Tukaj rada priporočim slušateljem Kupa komunikacije, da iz področja projektnega menedžmenta in agilne metode Scrum ali Groč povzamejo vsaj en delček, ki se imenuje daily meeting ali dnevni Scrum sestanki in v okoljih, kjer ne znajo in ne želijo sestankovati, morda začnejo s to obliko 15-minutnega stoječega dnevnega sestanka, kjer oži tim 5-6 ljudi odgovori na 3 ključna vprašanja in sicer vsak med njimi, kaj sem danes naredil glede na dogovorjen projekt, kako bom danes pomagal izpeljati ta projekt znotraj naše ekipe, na kakšne ovire sem naletel in potem ali lahko kdo od tukaj reši problem ali vodja sestanka v tem projektnem žargonu mu rečemo master scrum, ne, v bistvu se pogovori z nadrejenimi, ki so zadolženi za procesne naloge z drugimi, za vodjo projekta glede same vsebine, ampak smo v bistvu vsak dan na tekočem, kako napreduje nek projekt ali neka naloga, ki smo si jo razdelili. Priprava na sleherni sestanek je seveda polovica uspeha letega, veliko krat naletim na tožbe, vodi, češ, da ljudje ne sodelujejo in vse le jim odgovorim, zazrite se vase, zakaj sodelujoči na sestanku ne sodelujejo. Vodja sestanka mora imeti namreč pred očmi, kaj bi rad dosegel on, pa seveda se mora zavedati, kaj bi radi dosegli glede same teme tudi nasloniki, udeleženci sestanka, ki ga sklicuje. In potem je njegova dolžnost, da poišče poti prek različnih interesov do skupnega vsaj minimalnega cilja. Pri tem ima seveda na poti veliko nevarnosti, veliko ovir. Ena zelo pogosta je izguba cilja v hrupu nasprotujočih si mnenj.
Torej, enostavno se sestanek razvleče, razblini in preveč se od srži vsebine oddelimo. Potem drug problem je, da na sestanek sklicatelj vabi vse širšo javnost, čeprav se je to ne tiče. In potem, naprimer, na kakšnih usposabljenih učinkovitih komunikacij poslušam, kako so morali 50 minut sedeti na sestanku, čeprav se jih leta ni dotikal, niso bili povprašani po mnenju, tudi jim niso bile razdeljene naloge, to bi jim lahko naprimer povzel vodja njihove enote. Medtem pa so zvonili telefoni, ljudje so prinašali vzorce naprimer v testiranje ali prihajali v servisno enoto, pa nikogar ni bilo, da bi se v tistem momentu tako pomembnega sestanka ukvarjal z njimi. Torej, kako ozek ali širok nabor naslovnikov sestanka imamo v mislih, je zelo pomembno po vračanju na delo na mesta, po koncu ali zdaj že sredi epidemije. Nekatere panoge bodo sigurno imele tudi širši sestanek od vratarja do čistilke in vodja sektorjev, kako ravnati z varnostnega vidika v neki novo nastali situaciji. Sicer pa vabimo ožje time tistih, ki jim je tema namenjena in se od njih tudi pričakuje nek odziv, neka akcija. Nevarno je, da se nam kot sklicatelju dogaja, da prihajajo udeleženci na podlagi negativnih pričakovanj, torej od nas spet pričakujejo monolog, od nas pričakujejo razvlečen sestanek brez konkretnih sklepov, da se ne bomo nič več zmenili, in če že nad nami kot vodi vlada takšna aureola, takšna stigma, potem moramo zelo veliko vložiti v priprave novih sestankov, da bi se takšnega predznaka počasi znebili. Prepozno obveščanje je tudi problem. Nekateri sestanki so seveda ad hoc, ampak tisti, za katere pa že vemo vnaprej, da so predvideni, imajo morda tudi kakšno strokovno vsebino, ali problem, ki se že dlje časa zaznava, je pa vendarle pomembno, da sodelavce pravočasno obvestimo, ker jim s tem izražamo tudi spoštovanje, in da jih tudi opozorimo, ali karkoli od načrtovane teme sestanka pričakujemo z njihove strani, predlog, kakšno proaktivno ravnanje, ali je naš namen zgolj, da jih zelo temeljito informiramo. Čas, kdaj je primeren čas, kdaj je primeren kraj, kje je primeren kraj, to so pogosta vprašanja. Tudi kakšen petek je lahko primeren čas za sestanek, seveda, ko bomo v delovnem okolju lahko naredili malce bolj sproščujočen vzdušje ob koncu delovnega dne s kakšnimi domačimi piškoti ali malinovcem. Pogledali, kaj smo naredili v tem minulem iztekajočem se tednu in nastavili dobre temelje za prvi naslednji delovni dan, morda ponedeljek. Torej, znati je treba tudi predočiti udeležencem sestanka, kaj za nas pomeni uspešen sestanek in kaj bo uspešen sestanek tudi v njihovih očeh ali malce bolj učeno. Vnaprej morajo biti znana merila uspešnosti sestanka. Po čem bomo sodili, da je bil današnji sestanek uspešen, produktiven, učinkovit in komunikacijsko zaželen, torej neka dodana vrednost našemu delu in sobivanju v nekem delovnem okolju. Trajanje je sicer različno, menila sem že dnevni 15-minutni sestanek. Nekje pravilo je, da bi naj bil sestanek najdlje do 45 minut in da bi tisti problemski uvod, ko predstavimo slušateljem, zakaj smo se danes sploh sešli, zelo kratek, bistven, v minuti povedan oziroma v 13 vrsticah napisan. Več vprašanj si je dobro zastaviti, preden se sestanka lotimo, naštela sem jih 7, pa če jih nakratko preletimo. Najprej torej se vprašajmo, ali je resnično potreben ta sestanek ali obstaja kakšna alternativa obveščanja. V praksi se pogosto soočam s tem problemom, da sklicatelji dejansko želijo samo potrditev vsebine na sestanku. In v tem primeru je morda bolj primerna okrožnica, kjer bomo z golimi dejstvi sodelavce seznanili, kaj želimo. Seveda je povsem drugo vprašanje potem, kako
takšen način komuniciranja, če je prepogost, vpliva na komunikacijsko ugodno delovno okolje ali pa s takšnim pristopom bolj ustvarjamo ubijalsko komunikacijsko delovno okolje. Drugo vprašanje, kaj hočem s sestankom doseči. Tretje vprašanje je zelo pomembno, torej kakšno delovno metodo bom izbral, da se bom vnaprej izognil že nekaterim naštetim nevarnostim, torej čemu bom namenil prednost in kakšen bo moj problemski uvod, kaj želim z njim doseči in pa tudi okvirno trajanje je dobro v bistvu predvideti in tudi na začetku povedati, približno pol ure se bomo danes družili na to in to temo, izhodišče današnjega sestanka je naslednje. Potem poznati moramo prednostne cilje, torej tisto, kaj mora iti skozi. No, če kot primer omenim podjetje, na primer, ki je imelo precejšnjo fluktuacijo in je vodja enote pač želela prevzeti nadzor nad dodeljevanjem dopustov, kar je storila tako, da nikomu ni odobrila dopusta in potem na to temo sklicala sestanek, je vse skupaj lahko peljalo samo v konflikt. Torej, sestanek bi moral biti z problemskim uvodom, da je veliko delavcev zamenjalo službo, da je problem z nadomeščanji, da so lahko predvidejo tudi nekateri bolniški izostanki in potem je po predstavitvi tega uvodnega problema sicer se lahko naniza nek predlog in se diskusija odpre še za proaktivne predloge sodelavcev. Ali ste pripravljeni, da si za izostanek, na primer, sami poiščete zamenjavo v tem obdobju, ali lahko razdelimo trajanje dopusta, na primer v dva bolj primerna dela, da ne bo trpel sam delovni proces in podobno. Sicer je boljše, da napišemo okrožnico in nikogar nič ne vprašamo in smo spet pri dilemi kudo ali ubijalsko delovno okolje. Vprašati se tudi moramo, preden se lotimo sestanka, to je peta zelo pomembna vprašalnica, kako bomo pridobili nasprotnike, nasprotujoča mnenja. Težko je včasih prepričati že prepričane, pa vendar lahko že vnaprej predvidimo, kdo bo nasprotoval predlogu tega sestanka in ne gremo z konceptom, da ga povozimo, ampak da seveda se še bolj pripravimo z argumenti, s podatki, z informacijami, da se prepričljivo v bistvu, bom rekla, še bolj okrepimo. To je podobno, kot če gremo smučati, na primer na celec, na cel sneg izven utrjene proge in je dobro, da smo pripravljeni tudi na morebitno sprožitev plazu, smo torej primerno oblečeni, ne, imamo primerno zaščito s seboj, ker pričakujemo to vrstno nevarnost. Je prostor ustrezen za sestanek, je tudi ena dilema, naprimer pri teh kratkih intenzivnih sestankih, tudi sama predlagam, naj potekajo stoje, brez tistega, da se udobno usedemo, še počakamo na kavico, minute grejo in v bistvu še sploh se nismo lotili bistva druženja. Ne? Kratko je, da na to stoje za kakšno mizico barsko, kamor se mu da kakšno pisalo ali računalniška tablica ali telefon odložijo. In sedmo vprašanje, ali imam dovolj podatkov, informacij, razlag za posamezne točke? Ko se pripravljam, lahko že v bistvu zaznam, kje sem šibek in morda naročim še dodatne informacije, ali si jih pripravim še na zalogo, ali se dogovorim za sodelavcem po potrebi, naprimer, da mi bo te podatke še dostavil. Pri vodenju sestanka je zelo pomembno seveda, da smo pozorni kot sklicatelji na besedico kako, ki je tesno povezana s poslušanjem, s spraševanjem, tudi z kakšno tehniko vodenja razprav, naprimer tehniko biljarda. To je eden od načinov vodenja, veliko jih je, kar pomeni, da vprašamo glede določene teme enega udeleženca in potem vključimo drugega, spodbudimo k razpravi tretjega. Gre za vprašanje za vprašanjem. Najprej naslovimo vprašanje na celotno skupino. Kaj mislite, kako bi lahko načrtovanje dopustov v okrnjeni ekipi načrtovali po vašem mnenju prihodnje kot ekipa in potem, Janez, kaj misliš ti, zakaj se ne strinja s tem predlogom, čemu mu nasprotuješ,
kaj bi predlagal, skratka, vprašalnice, zakaj, čemu, kako. Ne? In seveda, kot sklicatelji moramo biti prožni tudi za druge predloge, za druge zorne kote problema, ki ga izpostavljamo, ker le tako lahko pridemo na koncu do sklepov po razpravi, ki morajo biti konkretizirani v smislu, kdo, dokdaj, s kakšnimi sredstvi bo kaj naredil, da se izognemo tisti prvi nevarnosti. No, in kaj zdaj, kaj smo se pa dogovorili, ja se jaz pa ne vem, kaj imam za narediti. Ne? Z samimi sklepi se zgodba seveda ne zaključi. Po sklepih, napisanih, prebranih, vzetih na znanje, je dobro še preveriti, če so tudi udeleženci jih razumeli, skratka, ali vsakdo ve, kaj mu je za narediti po tem sestanku. In kot sklicatelji moramo nakazati neko prihodnost, kdaj bo naslednji sestanek, kako bomo začeto temo nadaljevali, če je to nadaljevanka. In slediti moramo samo izvajanje ukrepov oziroma sprejeti sklepov. Torej, današnje kratko predavanje sem naslovila za ljubite se v sestanke, agilne seveda. Zakaj za ljubite? Eno podobno temo imam tudi za ljubite se v stranke. Namreč takrat smo resnično uživo zainteresirani, a ne, da nekomu, ki nam je drag, ugodimo. In podobno je sestanki. Če jih sovražimo, če naše prepričanje, navade, izkušnje na negativni vrednostni lestvici, da se nam sestanki odveč, da je to itak vse brez veze, potem v bistvu tudi, ko smo v vlogi slušateljev ali v vlogi organizatorjev sestankov, nam to predstavlja zelo velik napor, da jih pripravimo in kakovostno izvedemo. In pred očmi moramo imeti, da so učinkoviti. Ni pomembno, kako pogosto sestankujemo, ampak kakšen je rezultat teh sestankov. Ali je potem to, kar je dogovorjeno in kako je dogovorjeno, tudi narejeno. Torej, sestanek je lahko slabo voden, lahko je pa to primer zelo učinkovite oblike komuniciranja. V kupa komunikacije me povabijo, da spremljam tudi sestanke nadaljavo ali pa sestanke od blizu, kot neutralni opazovalec jih potem analiziram in predlagam tudi izboljšave. Vedeti moramo, da smo sestanek torej sklicali, da sprejmemo ali posredujemo neko informacijo, dosežemo neko vplivanje na slušatelje, nek želen odziv, akcijo in pogoj, da to dosežemo, je seveda dobra priprava. Vsebinska in pa seveda tudi tehnična. Morda ste slišali za tole misel, ob koncu jo delim z vami. Hendrickson Magnus je bil Šved, živel je v ZDA, v Ohaju je leta 1913 sodelavci začel izdelovati ene prve tovornjake za prevoz blaga in enkrat je dejal, če problem zahteva številne sestanke, na koncu sestanki postanejo pomembnejši od problema. Ostanite zdravi, srečno in do snidenja v okviru e-kupa učilnice, ki deluje že več let in vam lahko ponudimo različne komunikacijske, poslovne in druge vsebine in od zdaj naprej tudi v obliki plačljivih, kratkih predavanj kupa komunikacije vsako sredo ob 14. uri preko naše Zoom aplikacije. Sporočite nam, kdaj vam ustreza in predavanja za vaše podjetje, vaše zaposlene, seveda lahko pripravimo tudi po dogovoru po vaši izbiri.